Živijo en delno oblačen pozdrav in dobrodošli v novi epizodi Lidlove Vitalnice. Danes se z družbo odpravljamo na Veliki Draški vrh. Kolikor sem pa začel intro, da se nam pa v bistvu vreme malo spreminja, kljub napovedi, da bo danes čisto jasno in da bo lep sončni zahod, se začel nekaj zapirati. Tako da malo smo optimistični in upamo, da temu ne bo tako. Za Veliki Draški vrh štartamo na Pokljuki, konec ceste na Pokljuki. In nadaljujemo pot, kako da bi šli proti Miševniku. Na to pri smučišču ne zavijamo desno proti vrhu smučišča, ampak zavijamo levo in se držimo poti proti Triglavu. To je pa planina Konjščica. Še res je. Zdaj tako, ne? Zdaj smo prišli do tretje table in se držimo smerokazu. Zdaj se moramo samo še odločiti, kam bomo šli. Verjetno levo. Če gremo desno, imamo srednjski preval, če gremo levo, imamo sudorski preval. Tam le gor imamo vrh Velikega Draškega vrha, tam le je Mali Draški vrh in tukaj nad nami, oziroma zatem zadej, je Viševnik. Ej, imamo prav? Ja, res je. Smo malo mogli pognati po tempu, več bomo sončni zahod zamudili. Če bo slučajno, sploh sončni zahod. Ajde, ajde. Ale, gremo. Zdaj smo prišli kar na studorski preval. Preval. Zad mano je Ablanca. Koliko imamo do gor? Mislim, da nekaj manjka tukaj. Nič ne piše. A ja. Ajde, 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 še 10 minut, še 10 minut. Maja, spet te čakamo. Enga je treba. Dira, če ona najo čakala, ampak pustimo podrobnosti. Evo, spodaj, na sredini je planika. Desno se pa tudi kredarca vidi. Evo nas. Evo, tako, mi smo na vrhu. Zdaj pa, da še malo razkažem okoli, kaj kje je, kaj je kje, kakorkoli. Torej, tukaj imamo Viševnik, potem imamo Mali Draški vrh, mi smo na Velikem Draškem vrhu. Tukaj imamo dolino Krmo. Tole je Rjavina, tukaj imamo Rš, pa Kredarca. Potem imamo seveda Triglav, celo ja vidi se Kredarco in Planiko spodaj. Potem tukaj imamo Tošc, Werner je mečko nižji, pa ogradi, pa stogi, pa v klele v glavnem imamo ogromno razgledov na sosedne vrhove. Kaj je zdaj? Si že najedla moj bombon, ja? Aljaš, dobro smo nese, ja? So, ne? Tropical. Tropical. Jaz stili so res hudi. Vam jih nam šarala. Ej, alo. Proveč so dobri, no? Ej! Če se gre prespati v kakšno kočo, na kakšno dvodnevno turo ali pa v bivak, večer že kar orang zahladi, tako da dosti oblačil s sabo. Tako, mi smo zdaj prišli v dolino, sedimo starega novega ročnika in sedimo naslednji mesec. Čau!